Zakaj imamo s CS kapljicami dobre izkušnje pri raznih težavah? Ali je to kronična utrujenost, ali je to luskavica, ali je to visok krvni tlak, ali je to autizem, ali je to demenca, Parkinson in tako naprej? Predvsem zaradi tega, ker gre pri vsemu za isti vzrok. In v bistvu kapljice niso čudežne, niso zdravilo, niti ne zdravijo teh simptomov, ampak odstranjujejo ta vzrok iz telesa in zato pride do izboljšav pri kronični utrujenosti, pri počutju, boljšemu fokusu, energiji, spet dobimo voljo do kreiranja in tako naprej. In kot večkrat rad poudarim, zelo je pomembno te toksine, težke kovine, pesticide, herbicide, insekticide, dioksin, glifosat, vse te aluminije, živo srebro, kadmi, arzen, ki ga dobivamo skozi okolje v naše telo, tudi redno odstranjevati. In ko telo pač si opomore, takrat, ko se te stvari odstranijo iz telesa, prija do bistveno boljšega delovanja in telo je tisto čudežno, ki odpravlja težave. Vendar telo, dokler ni očiščeno, vsaj do neke mire, ne more vzpostaviti imunskega sistema, ne more vzpostaviti vseh teh telesnih funkcij, ki so prej delovali normalno, dokler v telesu še ni bilo vseh teh toksinov. In, ja, in to pomeni, kapljice niso čudežne, niso zdravilo, ampak odstranjujejo vzrok. In tako kot pri avtomobilu, rad vedno dam primer, če želimo, da motor, ki je zaribal, pa če najdemo vzrok temu, da je v rezervoarju bila sol, moramo najprej odstraniti vzrok. To pomeni, da moramo iz rezervoarja odstraniti sol, še preden zamenjamo motor, ker drugače riskiramo, da bo praktično motor ponovno zaribal. In ne pomaga niti to, da damo v motor najboljše olje in pa vse ostalo, dokler ne odstranimo soli. Zato si ljudje že desetletje ne morejo odstraniti težav, ker praktično nikoli ni bil fokus na to, da bi odstranili vzrok, ampak praktično je bilo vedno blaženje simptomov. In tukaj je ta velika težava. Torej, CS kapljice odstranjuje vzrok in zato prihaja do izboljšav na vseh področjih, ker vedno so eni in isti vzroki.